Čeprav vidim tokrat, da sem v bistvu že izbral precej slabo lokacijo, ker je nekdo tam, ne? A ja? Ok, že v redu, že vem, kdo je tole. Bit. Anže. Ti, ampak tukaj pa bolj hledno, kot v avto. Ja, zima se bliža. A ti meni slediš, ker sem si tvoj avto sposodil za jaka? Videl sem te prejle gor, sred gozda, sem rekel, kva moj avto dela tam. Ja, ampak to pomeni, da si tudi ti bil sred gozda. Dubil si me, snemal sem nekaj, ja. Aha, imaš že nov stroj, vidim. Ja, v bistvu ta bo zamenil tega. Sam ta ni toliko terenski, kot ta. Ne, še, mislim, tudi ne bo, ampak bo pa bolj, kot je zdaj. Zato, ker imamo naročen lift kit, se pravi, dvignali ga bomo, druge pneumatike, all terenke, pa vzmetenje bo drugo. A res, no si daster, drugač kar dober pleza, se si najbrž že opazil. Ja. Naši gorski reševalci jih imajo tudi in so ful zadovoljni. Seveda, ni toliko terenski, kot ta, sploh, ki je 35 cm ta oddaljen od tal. Je pa bolj ukreta, ne? Absolutno, pa predvsem veliko bolj šparaven. Zdaj veš, zakaj jaz skozi take hlače nosim, ko imajo te velike žepe. Ja, tle greš ti odskr hiter dol. Drugač pa vidim, da kar napreduješ oziroma imaš kar različne avtomobile za te svoje poti. Ne? Ja. Koleos je tam v snegu očitno zmogel. Sred Islandije smo sicer not ostali, ampak so se tudi čez razne reke vozila pa take poligone tam na Norveškem in mislim, da smo ga spravila kar do njegovih limitov. Zato sem tudi rekel prej, ko to pismo zanesle na road trip, pa dajmo enega malo bolj resnega terenca in smo prišli s tem. In se je skazal super. Na poti do, šla smo skoraj do konca Turčije in moram reči, da ni bilo overe, ki jo ne premago. No? Se te ta prav tank. Tank. Ja. A kavo si jih prinesel? Ne. Joj, to sem pa pozabil, lahko pa greva nekam na eno. Lahko. Ampak ta pravo, cetjanco, to dolgo, podaljšano, črno. Štima, ampak ti moraš po moje kar štartati, ker jaz grem lahko pobližen, ti pa po moje, da zdaj še ne. Okay. A ja, drugače pa veš kaj, ko boste predelali avto, se lahko to prijem jaz ti pomagati. Z ja, te stvari ful vladam, včasih ti tam jih na avtočke sestavljal, razstavljal, pa okej, okay, večinoma tudi se sestavljal. Ja. Lej, lahko sprobava, ne? Če bo najno znanje dost za predelavo tega. Jaz imam dve levi roki, po moje rajš ne. Pridem pa pogledat z veseljem, no. Prav. Ok, v redu, ti dajem dve minuti prednosti, pa... Dve minuti, če okay. Se kje zaplezaš, okay. Gledaš mi signal, da boš lahko poklicil. Me boš lahko vam potegnil, ja se ti pa tudi rabaš signal, ne? Če ne, ni nič. Ja, številka ni dosegljiva, ne. Ok. Ok, letemo, drvemo. No, pa jed. Sta že dve minuti. Da ga vjamem hitre. Gremo!